Svetniki sicer še vedno menijo, da je cena vode previsoka, vendar... Nekako smo videli, da nekega izhoda, kot da to potrdimo, nimamo. Občina Črnomelj je namreč elaborat že sprejela in smiselno je, da je cena enaka za obe občini, pravi županja. Vendar semiški občani zvišanja lastne cene vode ne bodo občutili, saj so svetniki sklenili. Da bomo zamrznili tista del lastne cene, povišanja lastne cene na vodi in ga bomo nadomestili iz proračuna, se pravi, da za občane zagotovimo nekako zdržno položnico. Iz občinskega proračuna so že doslej namenjali okrog 100 tisoč evrov za subvencioniranje omrežnine. Sedaj smo se odločili, da to dodatno subvencioniramo tudi lastno ceno, se pravi nekje okrog tam 22, nekaj čez 20 tisoč evrov bo še več zaradi tega. Komunali pa so naložili, da mora na osnovi poslovanja prvih 4 mesecev prihodnjega leta maja pripraviti nov elaborat, ki ga bosta obravnavala oba občinska sveta. S tem, da si pa močno želimo, da se ta primer, kot smo ga bili deležni, nekako sedaj, ko je občina Črnomelj tako močno pohitela s tem sprejemom, da nekako nismo niti dojeli, niti ga imeli možnost predelati v podrobnosti, da se tega več ne bo zgodilo in da si vzamemo čas. Predlagali pa so tudi, da bi ga odbora obeh občin obravnavala na skupni seji. Da mogoče povedo našim odbornikom, kaj je njih prepričalo, kaj je bilo tisto, kar pa naše odbornike ni prepričalo in da se nekako lažje uskladimo. Na včerajšnji seji pa so semiški svetniki obravnavali in prvem branju sprejeli tudi proračun občine za prihodnje leto, težak 3 milijone 770 tisoč evrov. Tretjina proračuna bo namenjena za naložbe v cestno in komunalno infrastrukturo, kar 40% pa za zagotavljanje zakonskih obveznosti občine.